Naloga komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb je na eni strani skrb za čim manjši poseg v pravice posameznika zaradi delovanja obveščevalnih ter varnostne službe, na drugi strani pa skrb za profesionalno in strokovno delovanje teh služb za zagotavljanje varnosti v državi. Preko ugotovitev in stališč komisije bi morala izvršilna oblast poskrbeti za čim boljšo učinkovitost, predvsem pa neodvisno delovanje obveščevalnih in varnostnih služb. Dosedanji odnos najvišjega zakonodajnega telesa in vlade pa govori o nasprotnem. Vladajoča večina je tako z oblastniško aroganco zavrnila obe predhodni poročili, verjetno bo nekaj podobnega tudi s tem za leto 2020. Zavrnjene so bile tudi vse ugotovitve, s tem pa je bil na nek način poslan zelo jasen signal nadzorovanim službam oziroma njihovim predstojnikom, ki je signal, ki ne govori o krepitvi pravne države, ampak o nečem drugem.